Spoštovani dijaki in dijakinja, pozdravljam vas v prvem pomladnem tednu letošnjega leta. Pomlad smo čudovito otvorili za okroglo mizo na temo duševnega zdravja mladih in z pozdravom pomladi. V prihodnosti pa nas čaka polno novih, razburljivih in zanimivih dogodivščin, kot je gostovanje DPZ v Nemčiji. Ta teden pa se nam bodo na šoli pridružili dijaki iz drugih šol iz tujine v okviru programa Erasmus+. Kot je že v navadi, vas na Microsoft Teamsih čaka nekaj anket o domačih živalih, davkih in komunikaciji, za katere prosimo, da si vzamete samo nekaj vašega časa in jih rešite. V Ljubljani se pripravlja dogodek World Education Fair ali svetovni izobraževalni sejem, na katerem se bo predstavilo več tujih univerz iz držav Velike Britanije, Luksemburga, Španije, Češke, Slovaške, Avstrije in drugih evropskih držav. Dogodek je namenjen vsem maturantom, ki so že oddali vpis za prijavo, ampak želijo dodati še kakšno možnost v tujini in vsem dijakom drugih in tretjih letnikov, ki jih zanima študij v tujini. Pri izbiri študijske prihodnosti se več dijakov sooča z negotovostjo, zato je pripravljena tudi brezplačna delavnica o poklicnem svetovanju. Dogodek bo potekal od 12. do 17. ure 28. marca v petek v Ljubljani. Udeležba je brezplačna, potrebna pa je le predhodna prijava. V Ljubljani bo od 28. do 30. marca potekala 16. nacionalna dijaška konferenca z naslovom Dijaki za dijake. O prijavi in o dodatnih informacij lahko najdete na Microsoft Teamsih. Spremenili so se nekateri vozni redi avtobusov na relaciji Dramlje-Slovenske Konjice, zato prosimo, da si vsi dijaki, za katere je to relevantno, odgledate spremembe, ki jih lahko najdete na Microsoft Teamsih. Kakršen je vrt, no takšen je tudi vrtnar. Zato poskrbite za svoj vrt in hvala, ker ste gledali GCC novice.